Veliko veselje in čast mi je, da vas lahko ob tej svečani priložnosti pozdravim v imenu Ministrstva za gospodarstvo, tudi v imenu našega ministra, dr. Mateja Lahovnika in seveda tudi v mojem imenu. Letošnja že 14. podelitev priznanj in nagrad za energetsko učinkovitost, ki poteka v okviru dnevov energetikov, srečanju energetskih menedžerjev Slovenije, ter število podjetij in ustanov, ki so do sedaj sodelovala na tem natečaju, kar 220 jih je bilo do sedaj, potrjujeta, da je bila ideja o nagrajevanju podjetij in ustanov za njihova prizadevanja za doseganje odličnosti, tudi na področju rabe energije, več kot na mestu. In danes že lahko rečemo, da tudi pomembno prispeva k uresničevanju programa Ministrstva za gospodarstvo, namenjenega o zaveščanju, informiranju in usposabljanju uporabnikov energije in drugih ciljnih skupin o pomenu, možnostih in priložnostih učinkovite rabe energije. Ni mi potrebno posebej poudarjati, da je oskrba z energijo in raba energije osrednja tema diskusij, razprav o nadaljem razvoju, lahko rečemo kar v globalnem okolju, tako na politični kot na podjetniški ravni. Cena nafte je ponovno v porastu, odvisnost Evropske unije od uvoza energije narašča in bo brez dodatnih ukrepov dosegla v naslednjih 20 letih 70%. Zaradi stalne rasti porabe energije se pričakuje, da se bo do leta 2030 svetovno povpraševanje po energiji povečalo za okoli 60%. Na drugi strani vemo, da si enostavno ne moremo več privoščiti gospodarske rasti temelječe na vedno večji porabi naravnih resursov in energije. Vse to navaja na potrebo po iskanju novih rešitev, tako na strani proizvodnje energije, kot tudi na strani njene uporabe.